Če ne bi svojega časa v mladosti, ki sem ga imel, porabil tako, kot sem ga, se pravi za šport, me verjetno danes ne bi bilo tukaj. Vem, kakšno je življenje danes, zato bi vse mlade pač pozval, naj te počitnice, ki jih imajo sedaj na voljo, preživijo aktivno, zdravo, v naravi. Mogoče poizkusite kakšen nov hobi, mogoče tudi kakšen nov šport. Tako kot pri nas, tudi v NK Mariboru, radi sodelujemo v takšnih akcijah, kot je ta. Letos poskušamo to akcijo tudi nekak nadgraditi z eno nagradno igro. In sicer izžrebali bomo 5 nagrajencev, ki bodo sodelovali v tej nagradni igri, da se nam na koncu tega poletja pridružijo tudi na treningu NK Maribor. Tako da, mladi, sodelujte v tej nagradni igri, spremljajte družbena omrežja in mogoče se pa konec poletja vidimo na naši sveti travi v Ljudskem vrtu.